Kaj imajo skupnega Pornhub, morilski sršeni, Kim Jong-un in Libanon? Vse se je zgodilo nekaj pomembnega v verjetno najbolj šiti letu v nedavni zgodovini. Dobrodošli v pregledu leta 2020. Opozorilo, video vsebuje nazorne posnetke in nasilne grafične vsebine. Ni primerno za mlajše gledalce. A veste, ko so nam babice govorile, ja, leta 45 smo se pa po gozdovih skrivali, pa vojna, pa bububu, in smo tudi ko majaja, dej, ne nabijajo, ne. Ne, se ne, mečkaj hecam naše babice, ampak ja, to leto je bilo res ekstremno in jaz mislim, da to leto je v bistvu leto 45 naše generacije. Tako da, ko mi bo moj sin rekel, ja, to pa ne verjamem, bom zarolil tale posnetek, pa rekel, veš, leta 20, oziroma takrat bom star, ja, veš, leta 20 se je pa svet ustavil. To leto je bilo istočasno ful kratko, po drug stran se je pa to plekal. Pa tukaj enih čudnih, neverjetnih stvari se je zgodilo, da smo siguran kakšno že pozabili. Pa si poglejmo, kaj se je dogajalo v preteklem letu na svetovni in na slovenski sceni. And disclaimer. Midva se bo sicer ful potrudila, da bo tole saj približen kronološko, ampak prosim za Boga, ne na en dan natančen ljudi. Zdaj, nekaj teh večjih dogodkov, verjetno poznamo, tako da tudi pri teh se nekaj ful ne bi ustavljala, bi pa mogoče mečkam bolj izpostavila tiste stvari, ki mogoče niso bili toliko v medijih, ali pa ki so bile reži toliko deleč nazaj, da smo ja, kakor je se mi rekla, verjetno že pozabili na. Še preden pa začnemo s samim videom, za vse tiste, ki naj še ne poznate, z vami sva Ponč pa Sonč. Če slučajno še niste naročeni na naj YouTube kanal, se hitro naročite, kliknite tisti rdeč gumb, je za ston, pa nič ne boli. Jo, ko zadnjič Nina babica namo, joj Cindy, a jaz če kliknem tisti gumbo, mogla kaj plačati? A veš, ko piše naroči, se sprav se na nekaj naročiš, tako da ne, za ston je nič skrbeli. Tako note zamudil, vseh naslednjih videov pa nama bo zelo veliko pomenil. Zdaj pa Alex, daj transition v naslednjem. Segment, ja, v segment, ker gremo na video. Leto 2020 ni počivalo, ampak takoj ustrelilo na polno s požari v Avstraliji. They are battling an unprecedented number of emergency level fires declared across a swathe of the state. Nama in veliki večini se je verjetno paralo srce ob pogledu na dehidrirane kenguruje in koale. Pogorelo je za približno dve velikosti Belgije gozdov. Plameni pa so bili nekod višji od 65 metrov. A ste vedeli, da je to več kot sidnijska operna hiša? V bistvu je bil že januar tako komatno biti z nekimi zgodovinskimi dogodki in ful stvari se je tako istočasno dogajalo, ampak dajmo ostati od konje, pojmo počas. Začnimo najprej s protesti v Hong Kongu. Zdaj, kaj je fora teh protestov v Hong Kongu, gre v bistvu za kar zelo komplicirano tematiko, ampak nekako, če potegnemo črto, nekako v zadju je ta svoboda Hong Konga, bi pasal potem pod Kitajsko, ne me prašati, nisem geograf, ampak približa nekje v zadju ta ideja. Če se osredotočimo na sam protest. V bistvu se je začel že prejšnjega leta, se potegnil v januar tega leta in kar jaz vidim, ne vem, je bil to največji protest, kar sem jih jaz videl. Sodelovalo je več 100.000 protestnikov. Pa zelo, če gledate slike, to je taka gmota ljudi, da si, ne vem, ne znaš predstavljati. Sami protesti so se potem zaključili nekako z roko v roki s pandemijo COVID-19. Itak je na to temo potem nastala en kup enih mimov in teorij zarot. Mimo glede, ko smo bili par teorije zarote, če vas zanimajo teorije zarote glede COVID-19, tudi na to sem posnela video, se bo zelo nek pokazal en link. Ampak ja, no, to je poj kar neenkrat samo se potihne. Zanimivo. Nekako v istem času se je zgodil tudi atentat na Kasema Sulejmanija. To je bilo v bistvu kar novica, ki je nekako enačil s tem, kakor če bi Iran ubil ameriškega ministra za obrambo, tako da ja, huge deal. Zdaj Sulejmani kot tako je bil zelo pomemben človek, nekateri pravijo, da je bil celo drug najpomembnejši človek v Iranu. In ja, v bistvu Trump je z atentatom na njega zakuhal skor eno veliko vojno, če ne celo svetovno vojno, oziroma saj šala se nekako poletele mečke na ta račun. Above them was a Reaper, a US military remote-controlled killer drone.
it's unlikely they would have seen or heard it. To give you an idea of what these men were facing, here's video of a drone missile being tested. Zdaj, v čem je bil problem? Problem je bil v tem, da Trump ni, v bistvu Trump kot predsednik, če hoče neko vojaško akcijo narediti, mora za to dobiti odobritev kongresa. In on ne, da kongresa ni prašal, oziroma ni dobil njihovega privolenja, on je to kar naredil, pač tak tipičen Trump stil, a ne. V bistvu nekako izmazal iz tega ven se je tako, da je rekel, da je bilo to pač zelo nujno posredovanje, tako da saj legalno mi je to nekako uspel. Dovolj je sicer ja, potem ni prišlo, Iranu sicer tudi ni bilo glih všeč, kar bomo videli mečkem kasneje. Je bila pa to zelo dobra diverzna taktika Trumpa, da so nekako mediji se osredotočali na nekaj druga, kakor na njegovo obtožnico pred kongresom oziroma tako imenovanim impeachmentom. Ne vem, če imamo sploh dober prevod za to v Sloveniji. Tako da Cindy? To nas privede do naslednje točke. Začel se je sodni proces proti Trumpu za njegove čudne manevre v Ukrajini. Authorizing managers for the impeachment trial of Donald John Trump. V času njegove predsedniške kampanje. Spet preveč dolga zgodba, pa dolgočasna politika, tako da ne bomo tem. Na koncu je bil rezultat v bistvu to, da je bil Trump oproščen oziroma pač je zmagal. Donald John Trump B and he is hereby acquitted of the charges in said articles. Something that just worked out. I mean, it worked out. We went through hell unfairly, did nothing wrong, but this is what the end result is. It's a celebration. Ampak na kratko, slaba stvar 2020, Trump je še vedno predsednik. Ej, Bonč, vso to govorenje od Amerike me na nekaj spomne, pa kar naenkrat sem že naratala. Ljubica, nič več ni treba reči, jaz točno vem. Puf! Flašo sem pozal, samo, to pa ne znam pričati. Farbol! Če kdo še ni tega probal, to je takolo, kar zdarija, no. To je cimetov, liker z viskija. Čikolo, binkolo. Pa kak glih delimo kulturo, ne? Tega ne smeš kar na ekspit. Jaz sem skor malo napake naredil. Moraš ga držati tu, v bistvu, da razvije on prav vkus. No in v bistvu, take in drugačne zanimivosti, boste malo lahko tudi slišali v potopisu po Ameriki, ki ga pripravljava zelo zelo v kratkem. Verjetno bo v februarju, ne? Najbrž je. Ne, dajte si do takrat fireballa zrihta, tako da boste v temu vzdušju lahko z nama skupaj. Ste mislili, da je Iran kar pozabil na tist ameriški napad? Ne. Zgodila se je sestrelitev internacionalnega letala 752, Najprej so govorili, da gre za neko tehnično napako, potem pa se je le razkrili, da je v bistvu raketa se strelila letalo. Niso pa umrle le žrtve tega letala, pač pa je bilo v bistvu celo leto tako no, malo posuto z smrtimi kar vplivnih ljudi. In vse skup se je tudi začelo z letalsko nesrečo oziroma helikoptersko nesrečo, kjer je umrla košarkarska legenda Kobe Bryant. On je nekako začel cel ta trend, so pa med drugimi umrli tudi. Jim Dyke, upam, da sem to prav povedal. Če ste fani Tom & Jerryja, pa je ta smrt vam verjeten nekaj pomenilo. Grant Imihara, ne vem, saj jaz kot mulj sem na Discovery ful rad gledal te Mythbusters-e in... I think that it brought about a renaissance of making science fun. Something that people could relate to and say, oh, science isn't boring, it's explosions and car crashes. It's really a fun world to open up to. Totally confirmed. Diana Rigg. There are always lessons in failures. Yes. You must be very wise by now. Stevie Lee, Eddie Van Halen, Sean Connery, pač, Diego Maradona, fuzbalska legenda, pa na vse znadne, ne vem, pač meni mogoče od vseh teh še najslabi Chadwick Boseman, tako da Ibumbe, pa Wakanda Forever. Ibumbe! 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 Ibumbe!
priča tudi Brexitu in manjši kontroverznosti s kraljevo družino. In pa seveda pandemija koronavirusa, kjer sva že tok sita, da bova to enostavno preskočila. Sva pa na to temo posnela že kar nekaj videov, tako da en izmed teh se bo zaleklele prikazal na ekranu, če vas zanima, ga skočite pogledat. Je pa ena bizarna stvar, ki se je dogajalo v bistvu tekom pandemije in predvsem pač lockdownu, ki so nas zaprli na bajte, skor da ne. In sicer pa je bilo skr na en krat tako zanimanje za druži oziroma za sourdough. Pač vsi smo ga delali in ja rekel sem, smo, myself included. Pa se je štekam na začet, ne vem, kar tega kvasa, pa ni važno na kocke ali oni v prahu, tega je kar zmanjko, kar ni ga bilo poščacuna. A pa kar je meni zanimivo je to, da potem, ko so te stvari prišle nazaj na police, folk je to še kar na polno peku in se ukvarjal s temu. In ne vem, pa zdaj, ko nekako nazaj pogledam, ne vem, malo mi je smešan, no, malo mi je tako čudno smešan, ampak dobro obdobje. In pa seveda Zoom, malo boljši Skype, če hočete. Pač, sigurno nas veliko pred pandemijo ni poznal tega programa, zdaj pa po mojem ni človeka na tem planetu, ki ne bi že slišal za Zoom. Stonks! No pa na tej točki, Trump je še vedno predsednik. How? How? Je pa tam nekje aprila čudežno iz obličja zemlje zginil naš superiorni vodja, čigar vodstvene sposobnosti in pristnosti ni para. Jest, jaz sem bil čist par. Jaz sem bil čist zaskrbljen, kje je naša superzvezda, naš voditelj. On je kar zginil. Dobar, šalo na stran, dejansko govorimo o Kim Jong-unu, njega tako 3 tedne ni bilo za videti. Pač, folk se je že resno sprašal, a je ta model umrl, ali pa je zelo bolan. In potem se je kar spet, glih tako hitro, kot je izginil, spet pojavil na nekem javnem odprtju tovarne za izdelavo gnojil. Tako da ja, naš superiorni vodja je živ, juhej! No, naslednja stvar, Murder Hornets. To je ena tistih stvari, ki jih meni čist preveč napihnejo. Murder Hornet. Murder Hornet. Murder Hornet. Murder Hornets. Right when you thought 2020 couldn't get any worse, Murder Hornets made their big US debut. Čeprav gre v bistvu za res gromozanske sršine, pa v bistvu oni ubijajo čebele, ne ljudi. In pravzaprav so škodljivi, prav zato. Čebele na tem svetu le tok malo in so zelo pomembne za nas ljudi. Kako že pravijo, ko bo enkrat izumrle čebele, bo izumrlo tudi človeštvo. Ampak leto 2020 se še ni ustavilo. Naslednja na seznamu katastrof, požar v Černobilu. Why not? Ker zakaj pač ne? Sliši se grozen, ampak na tej točki bi rada omenila, da je bilo v celotnem letu 2020 kar nekaj zelo hudih požarov, naprimer tudi v Paragvaju. Kar pa se Černobila tiče, so v bistvu požar zajezili nekje v 2 tednih in prejeli eno osumljeno osebo. Pozor, zdaj spet, če niste za te grafično nasilne osebine, dajte ta del preskočati. Skratka, nahajamo se v sredini maja in zgodi se še en zelo, zelo tragičen dogodek in sicer lahko bi rekel kar umor temnopoltega Američana Georgea Floyda zaradi ne sam nepravilnega, ampak v bistvu nasilnega ravnanja policistov. Mislim, da vsi vemo, pač, za kva se je šlo v medijih in na cestah je završalo. Začeli so se množični protesti in ja, to sred pandemije, ker pač stvari so šle izven proporcev. V bistvu tudi to gibanje Black Lives Matter se je po letih delovanja, jaz se recimo nisem vedel, da je to tako že del cajta obstajalo to gibanje, je nekako dobilo to širšo prepoznanje in nekako prepoznanje tudi na mednarodni nivoju. Tako da, to je bila še ena kar velika stvar.
Pa ko smo bili spet v Ameriki, Trump je še vedno predsednik. Potem pa se je zgodila eksplozija kemične tovarne v Libanonu. Udarni val se je širil po celem mestu, razbil šipe in poškodoval več stavb. To je res kar šokiralo cel svet. Tudi jaz sem najprej mislil, da gre za terorističen napad, v bistvu je pa tovarno razgledal. Jaz kot velik nadušen SUFC pa ne morem imeti tega, da ne pa bil wow žalosten, ker se je v bistvu upokojil neki men zelo ljubih fajterjev. I'm retiring tonight, Joe. I'm 33 years old, I'm happy with my career. Again, Uncle Dan, I wanna say thank you. Tako da, Khabib Nurmagomedov, Henry Cejudo, Anderson Silva. Look at Silva. That's just amazing. Pa Daniel Cormier, hvala za vse predstave, no. To je ena stvar. Druga stvar, pa smo po dolgih letih, mislim dolgih, res dolgih letih, v ringu spet lahko gledali Mike Tysona, tako da to je bila pa ena dobra stvar. Sam, da ste izgledali. Ja, no, se greva naprej. Se greva naprej, ampak še vedno jaz govorim. V glavnem, verjetno vas večina ne ve, da se je avgusta zrušil en najpomembnejših observatorijev oziroma njegov disk za opazovanje pa zvest in tega Arecibo, se drugače imenuje. In v bistvu še danes ni čist jasen, kaj je pripomoglo k temu, da so se železni kabli dobesedno strgali, pa celo vidite zelo na posnetku. In te kabli, ki so držali disk po koncu, so popokali, vse je šlo v maloro in tudi posnetki so pa sam šokantni. Niso pa šli sami Američani v tem letu na ulice. Preselimo se v oktober in na Poljsko, kjer v bistvu je prišlo še do enih zelo, zelo odmevnih protestov. Tokrat je prekipelo ženskam, saj je vrhovno sodišče odločilo, da splavi niso več dovoljeni. Tudi v bistvu v primeru deformacije fetusa. Kar pa je v bistvu bilo predtem dovoljeno. A ja, pa če še nisva omenila, Trump je še vedno predsednik. Zaenkrat. Nikoli si ne bi mislila, da bomo doživeli terorističen napad tok blizu nas. Pa se je v bistvu v začetku novembra zgodil prav to. In sicer na Dunaju. Oboroženi moški so ustvarjali pravi kaos in so v bistvu z avtomatskimi pištolami streljali po celem mestu. Več pa v teh spet nazornih posledih. Vas bo zlo vzlo? Novembra pa so potekale tudi volitve za predsednika ZDA, ki so bile verjetno najdaljše volitve v zgodovini ZDA, pa ne zato, ker bi tok cajta trajale, ampak zato, ker se je pač Trump kot Trump spet odločil, da so bile volitve ukradene in da glasovi niso bili prav prešteti. Se prav spomnim, ker sem sprot gledal, pa boš Giorgio. V glavnem, svoj prav je v bistvu še celo hotel doseči na vrhovnem sodišču, a brez uspeha. Tako da, kot vemo, zmage praktično ni predal do tega leta, oziroma do zdaj, pa še zdaj, mislim, bože mili, kva se dogaja v Amerik. Tako da, ja, pač, ko je Trump na sceni, ne gre brez komplikacij in protestov. Še preden pa se je končalo to grozno leto, nas je dobro stresla še ena novica. Tokrat iz sosednje Hrvaške. In sicer dobesedno. V interesu. Dobro. V mestu Petrinja se je zgodila serija več udarnih potresov z magnitudo 5,2 in več, ki se v bistvu vlečejo še v to leto. Ker pa leto res ne moreš na slabo noto zaključiti, ker če na slabo zaključiti se to nadaljuje, če v naslednje let, so se pa decembra, ja, končno začele stvari mečkano vračati na bolj.
Sicer je bila predvsem dobra novica za nerde, ampak nič za to. Dobra novica je pač dobra novica, tako da to me lahko citirate. In sicer po nešteto preložitvah, po tisoče in tisoče in... And billions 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 and billions. Tisoče letih je luč sveta ugledala težko, ampak res težko pričakovana igra Cyberpunk. Se vem, večino vas to ne zanima, ampak mi smo pa navdušeni. Poj druga taka stvar, Bitcoin. Bitcoin je dosegel svoj nov all-time high, oziroma da je dosegel najvišjo ceno v zgodovini in je do konca leta to ceno tudi še parkrat presegel. No, pa če smo že glih pri ostalih novicah, ne more biti vse dobre. So pa lobi bizarne. In zato je poskrbel Pornhub. Ja, Pornhub. In sicer, baje je zbrisal veliko količino posnetkov in materijala iz svoje strani in menda je bilo veliko ljudi kar užaljeni. On živi, on živi. No, pejmo naprej, pejmo naprej. No, prejšnji segment je bil bolj za šalo. V bistvu za zelo dobro novico je poskrbela kar znanost na koncu leta. In sicer v svet in tudi v Slovenijo je končno prišlo cepivo za COVID-19. No, to je verjetno en dober znak, da se pa končno gibljemo v malo bolj pozitivno smer, a ne? Tako in da gre ta pandemija pa čas pred koncem. No, to je bilo na svetovnem nivoju. Kaj pa Slovenija? No, Slovenijo bomo šli skozi res čisto na hiter. Dejstvo je, da nimava sicer vseh informacij tako lepo od januarja, ki sva si začela pisati malo kasnej, ampak vsem si poglejmo nekaj čistko smešnih, bizarnih in pa tudi kontroverznih stvari, ki so se zgodile v naši predragi državi. Tokrat najo ne loviti na 2 meseca natančen. A vam je stavk, če nimaš psa, nimaš prijateljev, kaj znam. Ja, za enega bolj viralnih posnetkov Slovenije poskrbela Milena Miklavčič in sicer je v vdaji izjavila eno kratkuno, malo kontroverzno izjavo, da če si lasnik psa verjetno oziroma sigurno nimaš prijateljev. In jaz, ko vidim človeka, ki ima ob sebi psa in se sprehaja sam, si mislim, a pa ti nimaš nobenega prijatelja, da se moraš sprehajati psom, pa še nekaj si želim, da bi uvedli na živali davek. Ker to, kar se dogaja, da ima lahko psa čisto vsak, ampak to je ki ne zna z njimi ravnati. Zdaj, kar je mogoče še bolj smešno pri celotni situaciji, pa je to, da je bila v studio verjetno z eno največjo paseljubko v Sloveniji Jadranko Juras. In pač gledati reakcije Jadranke na te njene izjave, to je pač sam smešen. Potem pa Slovenija in korona. Mi dva zdaj nismo tukaj zato, da bi podajala neko strokovno mnenje o tem, kako se je pač rešvala sama epidemija in pa v bistvu korona kriza v Sloveniji. Zdaj, kar veliko ljudi namreč obsoja vlado in pa v bistvu njeno kompetentnost pri reševanju teh problemov. Lahko pa rečeva, da so bile določene stvari oziroma nekateri ukrepi sam pač smešni, bizarni, nesmiselni in v bistvu za njega vsakdanjega človeka je bila kar ena taka velika zmeda. Ja, nisi vedel, kaj je prav, kaj je narobe, tako da ja, čudno je bilo. Vse veste v bistvu, najprej maske ne, pol maske ja, pol tisto, da ne smeš jesti rogljička med tem, kaj se sprehajaš. Če stojiš, se v bistvu virus šir, pa pač v bistvu, če stojiš in se družiš. Če sediš in si v kavarni, pač takrat se virus ne šir. Do še večjih nesmislov, kot naprimer prelet letal ob koncu epidemije. Koncu epidemije. Drugi val. Potem afere z maskami, afere z ventilatorji in še bi lahko naštevali. Pa seveda ne smemo pozabiti vseh petkovih protestov in kolesarjev. Pa ko smo ravno pri kolesarjih, mislim, da tega zgodovinskega dogodka tudi ne smemo pozabiti. Je pa igralka Inja Zalta poskrbila za nekako nepričakovano objavo in sicer, ko je javno prosila ljudi, naj donirajo denar oziroma sredstva, ker je težko. Jaz sem trenutno v Los Angelesu in grem čez eno tako malo čudno obdobje in jaz res ne vem, kaj ne naredim in sem se odločila, da bom vas prosila za pomoč. Pa ja, mislim,
se je štekala. Lej, tudi mi pa poznava ljudi, oziroma predvsem ljudi se in podjetij se je znašalo v res težki situaciji. Pač, situacija je bila res čudna in mislila, da v bistvu ljudi niti ni to počgala sama ta prošnja, kot je v bistvu čas, kdaj je bilo to nekako izrečen. V vrhuncu krize, pač ko folk, oziroma določeni ljudje še zase niso imeli, zdaj pa ne vem, da se najde neka influencerka, neka igralka, samo zato, ker je znana, pa lahko kar prost, pa dobi cash. Mislim, da je ljudi predvsem to malo, ne vem, zdel se jim je neokusno. In ja, v bistvu pač govoriva o stvarih, ki so bile zgrčkljive in to je bila sigurno ena taka zgrčkljiva tema za določen čas. Sigurno pa ne to zgrčkljiva, kakor denesno, da so se pač nekateri politiki v času, tem istem času, se pravi vrhuncu krize, zvišali plače. Doma pa vihar tudi zaradi povišanja plač ministrom, sekretarjem in ostalim vladnim uslužbencem. Na vladi sicer mirijo, da si plač niso dvignili, ampak so se jih v času izrednih razmer zgolj določili v najvišje možne plačne razrede. To pač ni bilo sporno. Zakaj pa ne? Je seveda ne. Čelo. Poglavaj, javno, take in drugačne zgačkljive teme. Nam je pa naša vlada dala voucherje, katere smo neki malo gac smo lahko pokoristili. No zdaj, če še ne veste, te voucherji so podaljšani do konca tega leta, torej do leta, do konca leta 2021. Če pa vas zanima, kako se te voucherje koristijo, pa tudi na to temo posnela en video, ki se bo sedaj pripeljal na ekran. A ja, pa verjetno se spomnite, da smo letos imeli tako eno manjšo invazijo komarjev. Zadnje dni se Slovenci sprašujemo, odkot za vraga toliko komarjev. In ne le zjutraj ali proti večeru brenčijo okoli nog, tudi na popoldanski kavi v naravi silijo celo v obraz. Sam tako malo navrževa, da vam malo se zaiskri. Ja. Mislim, da v naslednjem primeru povej slika več kot 1000 besed oziroma posnetek povej več kot 1000 besed. Mislim, da ta stvar ni ušla nikomu in sicer zdatko si najde noga Bestiča. Pač malo je prijateljoval z Milan, vsej, več tako. Hodila sta po cest, poskovarjala ste se. Ne? Kot vedno, brez maske, se je Zlatko tokrat oklical za novinarja in v zasedi čakal na direktorja NIJZ-ja, da zaključi sestanek na ministrstvu za šolstvo. Dobro, gospod Milan. Živel sem Zlatko, novinar. Živel Krek. Iz Puja. Sprašujejo, če ste se živi. Za zadnjo veliko slovensko novico pa je poskrbelo smučišče Krvavec, ki se je uprlo vladnim ukrepom in so v bistvu obratval kljub prepovedi. Na smučišču Krvavec pa upor zaradi vladnega odloka, ki je praktično čez noč zaustavil obratovanje smučišč. Testiranje s hitrimi testi nima nobene zveze z zdravo kmečko pametjo, ustraja Janez Janša, direktor smučišča Krvavec. Zato je danes zagnal gondolo, eno štirisedežnico in otroški trak. Še več napoveduje, da bo to storil tudi jutri, pa čeprav so inšpektori danes odredili takojšno zaustavitev žičniških naprav na Krvavcu. Pa se ne rečeva, po en stran imajo prav. Mislim, veliko prej bi fasil korono, medtem, ko čakaš v Primarku, sred City Parka, v taki legužvi, ki pa v bistvu, če smučaš lepo na snežnih strminah, na svežem zraku. Evo in smo na koncu videa. Zdaj, ja, lejte, naj namen ni tlele, da provocirava, dreževa v osi gnez, tole je res bolj tako, no, malo za zabavo. In tako, kot sem v čista prvem videu na temu kanalu povedala, da imamo konc koncu tudi mi dva nek tak upogled v to, pa se je skozi leta dogajal, ker načeloma mislila mi da tole za malo daljše obdobje fura. Ja, da imamo en tak arhiv. Tako. Tako da ja, no, upam, da ste uživali, da ste se nasmejali, tako ker je bil tudi namen. Zdaj vsi smo upali, da se bo to leto 21 ful spremenili, da bo čist drgač, zdaj za enkrat nam ne kaže prav dober, ampak če se je slab začel, se bo sigurno ful dober končal. Upimo, da bo tako, pa da bomo šli na čim več lepih potovanj. Zdaj pa upamo, da vam je bil ta video všeč, če vam je bil, ga lajkajte, dejte kaj napisati, mogoče kaj se je vam zdel najbolj zanimiv v letu 2020 oziroma mogoče najbolj grozen v tem letu. Ali pa če sva kaj ful pomembnega spustila, dejte napisati spodaj v komentarju. Dejte napisati spodaj, ja. Pa seveda, naročite se na najin kanal. Se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau!